Mraz je mraz, na Pokluki smo danes, pa pičimo en krog. Živijo! Peter z vami, dobrodošli na kanalu V naravo. Zdajle sem pa že v Pokluških gozdovih in grem v bistvu v nasprotno smer, ki grejo vsi. Parkiral sem sicer na Rudnem polju in večina gre seveda teč na smučeh, res ogromno enih kombijev gor zdajle šlo. Drugače pa večina ostalih pa proti Viševniku. Jaz sem se pa odločil, da grem tlele malo gazati proti planini za Javornik, pa na Lipenško planino, pa tam gor, verjetno na Brda, Mrežce, po grebenu na Mrežce, pa bom pa videl, kje se bom nazaj proti Rudnem polju vračal. Imam s sabo tudi krple, če slučajno kaj snega, ampak zdajle, kakor hodam, je tlele po gozdu ene 10 centinov. Bomo videli, kaj je pa kaj višino. V glavnem, hočem vam pa pokazati, nisem nič razmer pogledal včeraj, ki je snežil. Vedel sem, da ga je nekaj napadal, ampak da sem izbral eno tako turo, ki se da super prilagajati, pa da ni treba prav čist vedeti, kakšne so razmere. Tako sem rekel, ki se da prilagajati pač. Tudi to turo ne vem, če bom speljal, tako ga sem si zamislil, ampak ideja je taka, kakršna je. Zdaj bomo pa videli. Ajde, pojmo. Pokluka je taka zelo hvaležna destinacija, ki da ogromno možnosti za najrazličnejše ture. Itak imate tle kar nekaj visokogorja zelo blizu, Viševnik, Debela peč na primer, tak je da najbolj klasična. Pa imate tudi takih veliko družinskih sprehodov, na primer tukajle proti Blejski koči ali pa proti planini za Jamniki, Konjščica, Huskovnica, polno enih takih variant imate. In tako, kot sem rekel, če ne veste, kakšne so razmere, se zapelješ na Pokluko, pa lahko tudi tle na svoje oči vidiš, kako je. Seveda imajo tudi kamere pa tako, ampak na primer, da je ponoči snežilo, zjutraj, ko greš v doma, je še tema, po kamerah ne moreš videti, ne veš kam, skočiš na Pokluko, pa se pa odločiš, kam iti. Jaz kar dostikrat tako naredim. Po Pokluških gozdovih je speljanih polno enih cest pa vlak, tako da je fejst vsaj približno, da veste, kam greste. Ampak tole iz Rudnega polja do planine za Javorniki ni prav pretežko priti. Pridemo pa ven z gozda, oziroma ko ni krošnja nad nami, je pa snežna odeja kar kakšnih 10 centinov debelejša. Prečkam cesto, pa kar naprej v hosto. Je pa tle kar precej opustošenja. Eno zaradi vetroloma, bomo pa prišli tudi kje, ko pa lubader štalo dela.
Dobrodošli na planini za Javorniki. Tamle z desne pride pot iz hotela Šport. Tamle dol se stav vid. Tamle bom pa prišel zdaj do poletnega izhodišča. Mogoče pa tudi zdaj spluže, ne vem. Za Debelo peč in tele hribe tlele gor. Tole je Debela peč, pol tukaj je Lipanška planina pa Mrežce. Tole pa, če se ne motim, je Tost, Veliki, Mali Draški vrh pa Viševnik. Saj mislim, da je tako, no. So že splužali. Od tukaj pa naprej, ki je pri Debeli peči, mi je pa sigurno shojen. Če hočete pozimi kakšen 2000 čak obiskat, pa ga še niste. Debela peč je po mojem, da najlažje. Izmed vseh, iz tega izhodišča, tukaj pri planini za Javorniki. In sej težina, rečemo, da je podobna kot Viševnik, s tem, da na Viševnik je par odsekov bolj strmih, ampak tukaj imate na poti tudi kočo, kar za mnoge zelo pretehta. Je pa res shojen takoj, oziroma zelo hiter. Veliko ljudi je, tudi če ne se karkoli zgodi, vam bo sigurno kdo pomagal. Tako da, rabite pa malo opreme, pa rabite, no, ne morate iti kar v sandalčkih, ne. To pa upam, da nam je vsem jasno, ne. Na poti proti Blejski koči prečkamo tudi cesto, ki se bomo po mojem pol, oziroma skoraj sigurno, se bomo pol priključili. Tukaj, če bi šel, bi prišel proti smučišču Vojašnica, oziroma na smučišče, in pol po planu bom jaz v levo krog delal in se bom nekje tej cesti priključil. Zdaj pa videli, če bo šlo tu skozi. Kakšnih 10 minut na cesto, pridemo pa spet do razpotja, kjer nas tudi markirana pot pelje proti Rudnem polju. Razpotje, kjer pride pot z Medvedove konte, to je pa polet najlažji dostop do Debele peči. Evo, še malo razgledal. Sem pa zdajle po pot Klemena dohitel, ko se je glih slačil. Tudi prav, da spremlja kanal, je pa z Trebušovskega konca prišel. Kako se reče? Sklanjanje, ne znam sklanjati. Evo ga, tole je pa Blejska koča na Lipanški planini. Zdajle se v to smer usmerimo, gremo proti Debeli peči. Tukaj gor se gre pa proti Mrežicam. Evo pa še malo razgledaj. Zdajle se bo kmalu tudi gozd umaknil in bomo res lahko uživali. Kakšno pravljico ima s Klemenom, ne? Narega pa. A ne? Zdajle čeblava celo skozi, tako da bolj malo lahko snemam, ko skozi govoriva. Ni čeblanje, samo če so punce zraven. Tudi če so govornika ta pravega najdeš, znajo tudi fantje govoriti. Še malo pa bo prišel tukaj gor do sedla.
Na drugo stran imamo pa takole, pravljica. Tukaj gor bomo pa po mojem šli pol. Evo, tukaj sem zdaj na sedlu, pa bova s Klemenom še kaj povedala. Drugače, kot sem rekel, iz tminskega konca. Tminskega konca, ja. Bova probala vse do vrha Debele peči. Shojeno je, tako da... Ja, če ne bom midva shodila, ne, tako. Itek sva divjak. Ja, to kar gre, ne. Kaj traktor gre. 4x4. Tako da, ko jaz nam več malo, šel pa ti na mano. Ja, malo se zamenil. Evo, še malo razgleda. Nadihala sva se, zdaj pa naprej. Evo, tole pa naša četica koraka na Debelo peč. Vsakega, ki prehtiva, je slabša gas, manj shojena. Dale pa malo tole pogled pod Karavankam, pa stolu. Tam dol so že Kamniške, tole pa Poklukajo. Tale planina dol je pa za Javorniki. Dale se nam bo podprl tak pogled, da te pa narod vrže. Evo ga. Prepoznate kaj? Tole dole zdaj dolina Krma. Tole naprej je Rjavina. Bomo pa tudi Triglav videli. Tole pa še malo proti Bohinju. Evo, Klemena sem pregovoril, sicer ni bilo prav treba veliko prositi, pregovarjati. Gre tlele gor na tale vrh, ki sem pozabil kva je, ampak vem, da je 2008 metrov visok. Pa bo pa probala proti Mrežcem naprej poriniti, pa videla, kako bo šlo. Je pa tamle še dobro, da je en pred nama in nama tele lukne dela, da lažje hodva. Ko se Klemen rokavice gor daje, lahko pa jaz malo razgleda prvošem. Debela peč je pa čist pihana. Ja, tole pa pogled v Krmo. Ja, zdaj so pa prevzela gaženje. Ker se ti podira do stegen, pa ni več toliko smešen. Ampak niso več daleč od vrha. To je prav noraj. Tamle sem zdaj na mestu mlel z nogami 5 minut, pa se nisem nič premaknil. Pa prideš do Vink, pa nič snega. Drugače pa tole vrh Brda. Evo ga, dobrodošli na vrh Brda. Grem kar tako razgled, pa sem poblekel. Rjavina, itek Triglav, zelo lepo se tudi Krederc vidi. Planiko se tudi malo vidi, ja, samo je tako bolj s profila. Zadnje je pol Kanjevc. Pa Krma, ne. Ta prvi mali, veliki Draški vrt, zadnji se malo Tosca vidi. Tale je Werner. Tole je Viševnik. Proti Bohinju. Danes hočem še do Bohinja, danes za pa par koledarjev. Evo ga, planina za Javornik. Tukaj dol je Rudno polje. V glavnem, čist dol Snežnik. Za Klemenom so Kamniške Alpe, pa Savinjske. Vstal bomo na dlani. Debela peč. Tole pa Kepa.
To je to. Pa smo cel krog okoli. Še to moram povedati, ja, tole je vrtaško sleme, pa oltar je tlele gor. Tole pa bivak na jezercih, na jezerih. Evo, s Klemena sva se odločila, da ne gre naprej proti Morecu, ampak grejo nazaj, pa še na Debelo peč. Tole pa drugače selfie z vrha, pa mogoče pol še enega narediva. Bo še enega, Ja. pesmo. Super. Ajde, pečimo. Dol greva kar raketa, gor je šlo pa slabška polž pešoka. Tu pa je malo gaženja. Aha. Zdaj sta pa nazaj na avtocesti, pa pičiva še na Debelo peč, pa dol. Ali pod Debelo pečo sem pa zdajle že drugič danes z gospo Nevenko srečal, sva se pa srečala na Ciprniku že spomlad, je bila s svojimi puncami takrat, ne? Ja, s prijateljicami smo bile tam gor. A danes pa sama? Danes imam drugo družbo, tudi zelo prijetno. Smo šli tule na Debelo peč, del poti smo gazili skoraj do kolena. Moram pa povedati tukaj, da Peter zelo dobre oddaje snema in da je to z veseljem pogledati. Ja, super. Treba je to pogledati, ja. Lepo je, Ja. koliko takole prijetne ljudi se v hribih sreča. Ja. V hribi so sami prijetni ljudje. Točno to. V glavnem same take dobre ljudi srečaš, take dobrovoljne. Hvala. Ja, hvala tebi. Evo ga, pa še Debela peč. Zdaj so pa še, mislim, da 6 metrov višji, kot pa prej. Je 2014. Malo drugačen pogled je v Krmo. Pa gremo na tole stran pogledat. Stol je malo bližji. Bled se vidi, Blejsko jezero. Ljubljanska kotlina je tudi malo lepša. Super je. Pa Triglav, Rjavina. Ok, noro je. Nemo pa na oltarju zaključiti. Evo, še ta drug selfie z vrha danes. Sem pa srečal še sodelavke od moje sestrične, Petro pa Vesno. Pa pozdravljamo Majo. Samo zdaj moram Maja še pogledati to. Ajde, pičimo dol. Pičemo. Dol imamo pa itek. Čisti užitek. Lahko bi bilo sicer še malo več snega, ampak je kar kul. Mogoče je pa video povzel. Da počasi spet v gozd prihajava. Še popoldanski pogled. Iz tega sedla dol se splača posnet. Pa gremo res v gozd. Tole pa prava milina je. Tale sneg zdol, pa malo bližnjice. Po celem snegu. Noro. Še 2 minutke pa so prekoči. Zdaj pa, ko so do Koče prišla, meni se malo mudi v Bohinj, tako da Klemen gre pa še na en čaj, ampak so se zmenila, da se bo še kdaj podružila. Naredili kakšna turca še skupaj, tam v mojih koncih. Malo tam okoli Tmina, spoznali še kaj. To. Pa zdaj, ko imam iz Trebuše vodiča, ne bom več Poldanovc narobe naglasil. Ja, to pa lehle. Malo heca. Evo ga, pa gremo tle gor nekje markiran proti Rudnem polju. Nisem pa še povedal, danes je zimski solstici, se pravi najkrajši dan v letu je danes.
Najdaljša noč seveda posledično. Tako da, zdaj se pa začne dan daljšati in bo spet bo vse skupaj še lepše. Malo je še klančka gor, tako da se preveč ne shladim. Pa mislim, da sem še dol. No, pa sem prispel do ceste, ki sem jo že za Gorgrede omenjal. In zdaj te cesti sledim do Vojašnice. Kot skoraj zmeraj se tudi danes pot nazaj malo vleče. Ampak mislim, da sem zdaj že zelo blizu smučišča. Lepo bo še malo na sonček prijet. Dva smučarja na smučišču Vojašnica, Rudno polje. Se je kar nabralo ljudi tlele na Rudnem polju, oziroma avtov. Za takele dni se pa v zimi živi, bi človek rekel. Res zimska pravljica, vrhunski dan, kar precej toplo, praktično brezvetrno vrh, super tura, družba odlična, v bistvu sami presežniki, no. Razgledi, joj, res, en sam užitek, no. Tako da, spet se ponavljam, tako kot vsak video, ampak res je bil tole kar žur v belem. Tura drugače nič zahtevna tehnično, je pač malo blogaženje, pa tega fizično dokaj naporna. Zdaj sem pogledal ene 7 ur kolovratom okoli. To je nekako to. Vsi podatki bojo drugače dol. Živijo pod opisom videa. Tudi po ta video bom dal še nekaj drugih idej za lahke zimske ture. To je pa nekako to, no. Pojdite v naravo, uživajte, itak se radi imejte, lepo se imejte, ne se kregati. Pa sicer bo video po Božiču, ampak upam, da ste lepo praznovali, oziroma verjamem, da ste. Pa se kmalu vidimo, ne. Čau.